Kava že sama po sebi vsebuje številne radikale in antioksidante. Ko pa jo pražimo, nastajajo še dodatni radikali. Ti so stabilni, zato jih lahko vidimo. Njihova značilnost je, da vsebujejo prost elektron. In ta elektron ima kvantno lastnost, ki jo rečemo spin, in zaradi tega se obnaša tako kot majhen magnetni dipol. Kar pomeni, da ima okrog njega je zelo šibko magnetno polje. Zelo podoben eksperiment naredijo, ko greste na tako imenovano magnetno resonančno slikanje, samo da se tam pogovarjajo z magnetnimi dipoli jeder, mi se pa pogovarjamo z magnetnimi dipoli elektronov. V tem primeru gre samo za to, da mi tale majhen magnetek, ki je na elektronskem spinu, če ga hočemo detektirati, mu moramo spremeniti smer in to naredimo z mikrovalovi, ki so v resnici čisto isti mikrovalovi kot pri vašem telefonu. Ne? In s temi mikrovalovi se mi pogovarjamo s temi magnetki. To velja za stabilne radikale. Nestabilne radikale pa zaznajo, če jih ulovijo v past. Takrat jih ujamejo v inertno molekulo, torej tako, ki ne reagira z ujetim elektronom. Zunanji okvir molekule pa mora biti dovolj močan, da vanjo ne vdrejo drugi elektroni, ki bi lahko reagirali z ujetim elektronom oziroma radikalom. Pri zelo kratkoživih radikalih lahko vidimo, kje je ta radikal vezan. Potem iz oblike spektrov lahko razpoznamo, ali ta elektron v bližini čuti še kakšna druga jedra, ki imajo tudi magnetne momente. Skratka, lahko en del molekule, strukturo njegovega lokalnega elektronskega okolja razvozlamo iz tega spektra. Seveda pa tudi dobimo pa število radikalov in EPR spektroskopija je ena od primarnih detekcijskih metod. Ker imajo organski radikali, na primer tisti, ki so na ogljiku ali dušiku zelo podoben spektr, s pomočjo EPR spektroskopije ne morejo določiti vrste radikala. To lahko naredijo z masno spektrometrijo. Molekule najprej ločimo in potem s pomočjo masne spektroskopije določimo točno njihovo maso in lahko identificiramo, za katere radikale gre. Masni spektrometer je povezan s tekočinsko kromatografijo, kar pomeni, da so vzorci v tekočini. To pa ni primerno za določanje vrste radikalov v kavi, saj so ti stabilni le, ko je kava v suhi obliki. Takoj, ko jo zmešamo s tekočino, radikali, ki so nastali s praženjem, postanejo nestabilni in reagirajo z drugimi radikali na antioksidanti v kavi, ter se tako izničijo.